Cenjene sodelavke in sodelavci, poslovni partnerji in prijatelji. Letošnje leto nam je pokazalo, kako nam lahko samoumevne navade in dobrine v trenutku postanejo nedosegljive. Ko se v trenutku zavemo, kako pomembno je zdravje, svoboda do dela, brezmejna kreativnost, medsebojni odnosi in druženje. Že več kot 55 let skupaj povezani dokazujemo, da se svojo predanostjo, pogumom in delavnostjo zmoremo dosegati skupne uspehe tudi v časih polnih gospodarskih sprememb in posledic letošnje epidemije. Izstopimo iz letošnjega leta izkušenejši, močnejši in opogumljeni za kovanje novih, smelih načrtov ter se spodbudo k iskanju novih izzivov ter rešitev v prihajajočem letu. Naj bodo prazniki še posebej ganljivi ob spominih in dosežkih, na katere smo ponosni in jih skupaj odgovorno gradimo naprej. Skupaj nam bo uspelo, saj le tako zmoremo več. Vsem vam in vašim družinam pa želim predvsem zdravo, srečno in polno novih uspehov poslovno novo leto 2021. Srečno!